zvrstitve. Julija Ložečko na svojo oceno še čaka, lani pa je Ložečkova osvojila tudi naslov mladinske evropske prvakinje svojo reprezentanco, torej z reprezentanco Rusije. Romunka Leonida, ki je na prvem urodju nismo videli, bila pa je na visokem tretjem mestu, se predstavlja sedaj na gredi, ne preveč uspešen začetek. No, pri prvini skrčeni salto z enim obratom doskočiti na gred je zelo, zelo težko in to prvino lahko vključijo v svojo sestavo res samo tiste telovatke, ki imajo res izjemen občutek ravnotežja. In pač smola je pa ta, da čim gre težišče približno 4 cm levo ali desno pri odrivu, potem sledi padec z orodja, kajti zelo težko je zadržati ravnotežni položaj pri doskoku. No in medtem, ko spremljamo zaključek njenega nastopa, šele 13. rezultat kvalifikacije imela, bila je zelo razočarana s tem svojim dosežkom in za danes je napovedala precej drugačno podobo svoje predstave, boj za tista najvišja mesta. Konec koncev je bila tudi bronasta na mladinskem evropskem prvenstvu v mnogoboju leta 2002. No, zanimivo je pri Romunih, da se jim dogaja podobno kot pred 4 leti, ko prvo